Lep pozdrav še enkrat, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubitelice in ljubitelji domačega nogometa. Zdaj še z komentatorskega mesta tu v Sežani, ker čakamo na začetek prve nedeljske tekme 35. kroga državnega prvenstva. Tabor, Sežana in Maribor se bosta torej pomerila, pomembna tekma za ene in druge. 20-letni hrvaški nogometaš, ki je v tej sezoni odigral največ tekem za Maribor v državnem prvenstvu. Gveriko strelja sicer močno, toda ne dovolj natančno. Gveriko ga spremlja, bila sta soigralca, dobro se poznata, Osenek zdaj tudi visoko, priložnost za Kalebo, morda pa Korošec strelja in vratnica. Priložnosti po ena na vsaki strani, pa še ena za Tabor. Adrian Zeko iz bližine in Pridgar sjajno obrambo. Še Stankovićev strel, kakšni dve priložnosti za Sežance. Briški, ki išče Korošca, slednji v skoku z vodstvom ni imel pravih možnosti. Jakupović, tole je zdaj priložnost in prek vrat je sprožil Žan Vibotnik. 30. minuta, priložnost torej za Maribor. Vendarle Kronaveter, prečko je stresel Rok Kronaveter. Bilo se ponuja Gveriko, Brnič je ostal nekoliko centralne, Kronaveter lahko ponovno strelja. Kronaveter, dober poizkus znova, nekaj priložnosti. Še zadetko sta bila prav gotovo Korošec in Kronaveter, ki sta zadela v okvir vratu, zdaj pa Brnič z močnim strelom. Je Ovsenek ostal v slačilnici, je videti trenutno na zelenici, kot kaže, da Mariborčani pa že v prvem nevarnem napadu. Brnič proti Jakupoviću, Maribor vodi na začetku drugega polčasa, po praktično 40 sekundah igre je izkoristil Brničevo podajo Arnel Jakupović, ki bo v koncu tega meseca praznoval 25. rojstni dan in dosegel svoj drugi prvenstveni gol za Maribor, prvega pred 2 mesecema na gostovanju v Šiški pri Bravu. Takole pa je na začetku tega drugega polčasa izkoristil res, podaja ni bila najbolj natančna. Kaleba, Tabor že odhaja više, Kaleba se ponuja na robu kazenskega prostora, priložnost in kaj je zdaj zapravil Seliškar, ki pa je bil, kot kaže, tudi omogoča oziroma ponuja nekoliko boljši izhodiščni položaj pred petkovo tekmo. Jakupović še enkrat, kolmo za Maribor. Zdaj priložnost za Marasovića, Marasović strelja, vendar naravnost v Pridgarja. V Bosni in Hercegovini še nemškega. Tomić, Stanković strelja, ni bilo slabo, pa vseeno. V tej sezoni so se Mariborčani dvakrat izvlekli, priložnost in Pridgar brani po strelu Marasovića. Proslav Stanković ni se odločil za strel, priložnost za Tolića. Nzenge, daleč od nasprotnikovih vrat, Fat Nzenge, ki tule preigrava, predložek, priložnost in izenačenje! Izenačenje, vendarle v tem zaključku, strelec pa je tako kot v prejšnjem krogu Dino Kalilović. Neverjetno, Sežancem je le uspelo priti do izenačujočega zadetka v izdihljaju tega dvoboja. Dušan Kosić je povsem miren zato, ker to Taboru v ničemer ne bo spremenilo ničesar. Maribor je sam po sebi magnet za igralce, kjer se več pokaže, več volje, več želje. In z tega vidika danes nismo bili obremenjeni, nismo rabili zmagati, pa vendar smo odigrali soliden prvi polčas, v drugem polčasu smo zaspali, takrat, ko je Maribor povedal, in potem se nekako vračali v igro in imeli celo vrsto nekih situacij, kjer bi jih lahko bolje izkoristili.
ker bi nam zmaga mogoče dala nekaj več, ampak kaj vemo, zakaj je to dobro. Super je, da smo prišli do zadnje tekme, kjer odločamo o svoji usodi in bomo videli, najboljši zmaga in najboljši ostane v kvalifikacijah. Pričakovali smo, da boste v drugem polčasu res z vso silo napadli zmago. Koliko je ta zadetek pokvaril vaše načrte, prišel je res v najslabšem možnem trenutku? Ja, naivno smo izpadli. Zmenili smo se, da smo agresivni, da probamo Mariboru kakšno žogo vzeti, ampak smo v tem primeru, ko je Maribor dosegel gol, to slabo naredili. Cela vrsta drugih situacij je bila pa zelo obetavnih. Mariboru smo odvzemali žoge, prihajali v pozicije, kjer bi mogli več iztržiti, ampak kot po pravilu to sezono malokrat to izkoristimo. Kakšen teden je pred vami, kakšni dnevi in kakšne noči, koliko bo spanja v pripravi na tekmo sezone? Ni enostavno. Nervozni smo vsi, želimo si več, kažemo željo, voljo, pa vsakič po tekmi je težko predelati to in nič, evo, prišli smo do zadnje stopničke, bomo videli, jaz kljub temu mislim, da bomo fantje, da bojo skupaj stopili in da bomo imeli še 3 tekme pred sabo. Ja, v moji družbi je zdaj še trener Maribora Damir Krznar. Gospod Krznar, odličen začetek drugega polčasa, našli ste to, kar ste praktično iskali celoten prvi del. Kaj se je potem zgodilo, kje se je zataknilo, da se Maribor od tistega gola ni odpeljal proti zmagi? Pa ostaje žal što nismo i realizirali preko Alijagića i onaj drugu šansu i otišli na 2:0 i riješili utakmicu. S obzirom na razvoj situacije i 3 prinudne izmjene zbog ozljeda, ne mogu prigovoriti nikome ništa. Znači, odradili smo trkački utakmice u defanzivi, jednostavno kada više nismo imali kreacije i dubine i nekakvih šansi da ugrozimo kroz kontranapad protivnika, dobro držali blok, dobro se suprotstavljali. Čak i u trenucima kad je bilo onako malo i voda u ušima s obzirom na iskustvo naših igrača koji su ušli u utakmicu, s obzirom da jednostavno ne mogu im zamjeriti, kažem, odradili su sve svoje, ta zadnja lopta, zadnja sekunda, nekad se i takve stvari odvijaju, doduše nama 2-3 puta, ali vratit će se i to. Dejali ste, ne morete zameriti igralcem, kar se tiče vneme dela teka, pa je morda tale tekma tudi nekako pokazatelj, koliko kvalitete še potrebuje pravzaprav Maribor, kajti gledamo že v naslednjo sezono. Neka bolj izkušena, bolj recimo temu tudi kvalitetna zasedba bi verjetno to tekmo znala pripeljati do konca. Naravno. Da nismo imali sve te izostanke koje smo imali, praktički nama 6 igrača falilo u startu, nakon toga još 3 vani, znači cijela momčad. A rekli ste sve, ne treba biti previše pametan da nakon toga one kvalitete koju Maribor zaslužuje fali. Pred nama je težak prijelazni rok, naradit ćemo se u njemu više nego u pripremama, kako ona poslovica kaže, oznoji se dok biraš momčad. Ja, v moji družbi ob robu igrišča Dino Halilović, še drugič zapored tisti, ki je Taboru priigral točko. Me pa predvsem zanima, koliko je ta točka nekako zdaj pomembna, predvsem z psihološkega vidika pred tisto zadnjo tekmo z Gorico. Pa da, s te psihološke strane, kao što ste rekli, je bitna. Mislim da smo ne samo ovu utakmicu, već kroz cijeli drugi dio sezone pokazali da možemo igrati sa svima. I evo, ovdje smo išli po 3 boda, ali nažalost, eto, bod protiv Maribora koja je jedna od najboljih ekipa u državi. Što se tiče iduće utakmice, finale za nas. Idemo po pobjedu, vjerujem u ekipu i optimističan sam. Tudi tole tekmo dobili, kaj je na koncu odločilo pri tem zadetku, padec zbranosti, koncentracije. Kje je razlog, da danes ne odhajate zmago iz Sežane? Ja, rekel bi, da smo imeli še napad prednosti, ki bi jih lahko izkoristili, tako pa pol na koncu. Ena napaka in zadetek v zadnji sekundi. Ampak nimamo kaj, zdaj imamo soboto zadnjo tekmo, moramo to delati, kako je treba in potem pripravljamo na sezono. V polju ste nekako dominirali v prvem polčasu, tudi v drugem, po tistem zadetku imeli še nekaj situacij. Kaj se je na koncu zgodilo? Je bil ta pritisk Sežane enostavno tako močan, so vložili toliko v napad, da ni šlo drugače? Jaz bi rekel, da smo bili mi malo premalo zbrani v obrambi. Držali smo žogo, potem pa neke nesiljene napake in tako so potem Sežan prišla v situacijo za zadetek in na koncu tudi dal zadetek. Najlepša hvala.